Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja, četrtek, 11. april je in zvezdni vplivi obeta zanimiv in dinamičen dan. Luna v biku vas bo do 15. podpirala v materialnih investicijah, v dobrem delu in tudi kuhanju. Ob 14.58 pa namreč prejede v znamenje dvojčka in prinese spremembo razpoloženja in nove energije. Bolj boste živahni popoldne, radovedni in iskali možnosti za pogovore. Koristno bo, da ostanete prilagodljivi in odprti za nove izkušnje, ter se osredotočite na izražanje svojih misli, uvidov in spoznanj, kajti to vam bo pomagalo pri nadaljevanju, razumevanju svojega življenja in nadaljevanju uresničevanja svojih novih ciljev. Vrtnarstvo je do 13. še čas za cvet, po 15. pa za korenino, za sajenje, saditev, nego in obrezovanje cvetočih grmovnic, potem pa za korenok in gomolnic. Tako. Najmočnejši vpliv boste pa čutili oni, levi, device, škorpioni, strelci in vodnari. Barva dneva je danes morsko modra in vam daje podporo pri sprostitvi uma in vseh bremen povezavi z okolico. Pa srečno!